se zbudim. Ja, v bistvu bi lahko rekli kar mala himna našega izzivalca Jureta. Vsako jutro z drugo se zbudim, pravi. Mislim, to je njegov hobi. No, mislim. No, ne, a ne smem tega Jure povedati? A, dobro, ja. Mi smo tule... Je žene, ja. Mi smo tule na Turaharju in sicer tik pred igro Premagaj Budilkarja. Jaz mislim, da bo Snežena. Kaj pa vidva mislita? Jure, imaš kakšen občutek? I feel very Olympic today. Če sam malo namignem, tamle so štiri velike steklenice vode. In kaj če mi voda? No sej, kaj misliš? Ja, on kaj, bom sneg delil, ali kaj? Ne vem, mislim. No, sneg je v bistvu tudi voda, ne? Samo drugem agregatnem stanju. No sej, zato, ne? Da je malo težko, bom sneg naredil. No, če ste to mislili, to pač ne znam, ker ga je v bistvu doze smučati. Kaj bi lahko s to vodo počela, decno? Ha? O, zaliva. Ledica bo naredila, kot krepo. Mogoče, ja. Krepo pa, da zmrznemo testo. Sanja se vama ne, Tomo... Sporočam ti v domovino, ni fair, v tej igri bi morala trpeti tekmovalec in izzivalec, ne pa midva. Dejansko je to prvič takšno igra. Ja, grdo. Dajmo pa zdaj slišati, kako se igra imenuje. Jure in Bastjan, pozdravljena v igri Premagaj Budilkarja. Tokratna igra se izvaja na prostem. Na smučišču Turahar He. Časovno je omejena na 3 minute. Igra se imenuje Kepanje. No ne, si pripravljen? Kepanje. A? Ja, da je best. Čaki, kaj pa voda? Zdaj pa še zelo jasno. Za pit. Voda pa kepanje. Ja. Ledinke. Ledinke bo. Ja, poškodval te bomo, veš. Ja. Ne, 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 nisi tak. Nisi. Ja, ne. Zdaj verjetno vam je že približen jasen, zakaj gre. Ja. Po moje jih bo kepala midva, a? Upam. Pa sem se preveč oblekla, tako da... No, preden slišimo navodila, lahko Jure, ker je izzivalec, zbere ali mene ali pa Jerco. Ja, tebe lih ne bi, ne, bira Jerca pa. Okej. Okej, Pečo, pa bom jaz tebe zbral.